Hello, pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes? Uživate to čudovito življenje, uživate to, da ste v resnici. Danes je vaš dan, da izrazite to, da ste v resnici, z vsem srcem, da izrazite svojo pristnost. Čudoviti ste, taki, kot ste zdaj v tem trenutku. Danes pa seveda beremo skupaj. Tečaj čudežev. Danes je naša 45. lekcija. Torej, Bog je um, s katerim mislim. Današnja ideja je ključ do tvojih resničnih misli. To niso misli, za katere misliš, da jih misliš. Tako kot nič, za kar misliš, da vidiš, nima nobene zveze z vizijo. Med tem, kar je resnično, in tem, za kar misliš, da je resnično, ni prav nobenega odnosa. To, za kar misliš, so tvoje resnične misli. Ničemer ne spominja na tvoje resnične misli. To, za kar misliš, da vidiš, pa niti malo ne spominja na to, kar ti pokaže vizija. Misliš z Božjim umom, zato si svoje misli deliš z njim, tako kot si on svoje deli s teboj. To so iste misli, saj jih misli isti um. Deliti pomeni delati isto oziroma delati eno. Misli, ki jih misliš z Božjim umom, ne zapustijo tvojega uma, saj misli ne zapustijo svojega izvora. Zato so tvoje misli v Božjem umu tako, kot si ti. So tudi v tvojem umu, kjer je on. Tako, kot si ti del njegovega uma, tako so tvoje misli del njegovega uma. Kje so potem tvoje resnične misli? Danes jih bova skušala doseči, poiskati jih bova morala v tvojem umu, tam namreč so in še vedno morajo biti tam, saj tvojega izvora ne morejo zapustiti. Kar je mišljeno z Božjim umom, je večno, saj je del stvarstva. Najna današnja 3-5-minutna vadbena obdobja bodo imela isto splošno obliko, ki sva jo uporabila za vadbo včerajšnje ideje. Skušala bova zapustiti neresnično in poiskati resnično. V prid resnice bova zanikala svet. Ne bova dovolila, da bi naju misli sveta zadržale. Ne bova dovolila, da bi nama verovanja sveta povedala, da to, kar bi Bog rad, da storiva, ni mogoče. Namesto tega bova skušala spoznati, da je mogoče samo to, kar bi Bog rad, da storiva. Skušala bova tudi razumeti, da je samo to, kar bi Bog rada storiva, to, kar hočeva storiti midva. In poskusila se bova spomniti, da nama pri tem, kar bi on rad, da storiva, ne more spodleteti. Imava vse razloge za to, da sva gotova, da nama bo danes uspelo. To je Božja volja. Današnje vaje začni tako, da si idejo med zapiranjem oči ponoviš. Nato na kratko razmisli o nekaterih svojih mislih, povezanih z idejo, ki jo tudi ohranjaj v mislih. Ko si ideji dodal 4 ali 5 svojih misli, jo spet ponovi in si blago povej. Moje resnične misli so v mojem umu. Rad bi jih našel. Moje resnične misli so v mojem umu. Rada bi jih našla. Potem pa pojdi mimo vseh neresničnih misli, ki prekrivajo resnico v tvojem umu in dosezi večno. Pod vsemi nesmiselnimi mislimi in norimi idejami, s katerimi si prenapolnil svoj um, so misli, ki si jih mislil z Bogom na začetku. Še vedno so v tvojem umu, povsem nespremenjene. Vedno bodo v tvojem umu natančno takšne, kot so vedno bile. Vse, kar si mislil od tedaj, se bo spremenilo. Umov temelj pa je povsem nespremljiv. K temelju vse so usmerjene današnje veje. Vaje. Tu je tvoj um združen v Božjem umu. Tu so tvoje misli eno z njegovimi. Za to vrsto vadbe je potrebno samo eno. Približaj se ji, kot bi se približeval oltarju v nebesih, posvečenemu Bogu Očetu in Bogu Sinu.
kajti takšno je mesto, ki ga skušaš doseči. Verjetno zdaj še ne moreš razumeti, kako visoko poskušaš iti, a celo z majhnim razumevanjem, ki si ga že pridobil, bi se že moral zavedati, da to ni prazna igra, ampak vaja v svetosti in poskus doseči nebeško kraljestvo. Med današnjimi krajšimi vadbenimi obdobji se poskusi spomniti, kako zelo pomembno je razumeti svetost uma, ki misli z Bogom. Ko čez dan ponavljaš idejo, si vzemi minuto ali dve in izkaži spoštovanje svetosti svojega uma. Vsaj za kratek čas se odmakni od vseh misli, ki niso vredne njega, čigar gostitelj si, in zahvali se mu za misli, ki jih misli s teboj. 45. lekcija. Bog je um, s katerim mislim. Bog je um, s katerim mislim. Tako, moje drage, moj dragi, želim vam čudovit dan. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu srcu in poslušajte še bolj svoje srce. Lep dan, adijo, čau.